Osnovne šole Sveta Ana pod mentorstvom Mateje Jezovšek deluje šele tretje leto, vendar so vsi skupaj veseli, da se jim vsako leto pridruži več novih plesalcev in letos jih je že kar 25. Kljub temu, da so starostno zelo raznoliki, pa jih druži veselje do igr, plesa in petja. Zato radi nastopajo na različnih prireditvah, že tretje leto pa predstavljajo tudi na reviji otroških folklornih skupin. Mateja Jezovšek se predstavlja v več vlogah kot vodja skupine, tudi avtorica odrske postavitve, avtorica glasbene priredbe in tudi oblikovalka kostumske podobe za splet plesov Deresenja Mali PR. In katere plese boste lahko gledali, pa seveda tudi prisluhnili pesmim, plesali bodo na rašplo v različnih oblikah.